Učitelji iz katedre za mikrobiologijo in mikrobno biotehnologijo v študiju kmetijstvo zootehnika sodelujemo s poučevanjem dveh predmetov. In sicer mikrobiologija z imunologijo in ekologija in varstvo okolja v kmetijstvu. Oba predmeta sta tesno povezana z našim raziskovalnim delom, v katerega pa z veseljem vključujemo tudi vse zainteresirane študente, bodi si preko diplomskih nalog, preko magisterskih nalog ali volonterskega dela. S predmetom mikrobiologija je povezano predvsem naše raziskovalno delo na področju mikroorganizmov, tako bakterij, gliv kot praživali, v živalskih in tudi v človeških prebavilih. Te mikroorganizmi so anaerobni, kar pomeni, da živijo brez kisika oziroma je kisik za nekatere od njih celo škodljiv. Naš laboratorij je zato opremljen z specialno opremo, ki omogoča namnoževanje in proučevanje teh mikroorganizmov v popolni odsotnosti kisika. Predvsem gre tukaj za anaerobno komoro in Hangeitov sistem. Naš modelni sistem je predvsem vamp prežvekovalcev, ki je bogat vir različnih mikroorganizmov, ki so sposobni razgraditi celulozo in druge zelo kompleksne in težko razgradljive organske spojine. Vampi, njegovi mikroorganizmi, pa so zelo podobni biotehnološkemu sistemu bioplinskih reaktorjev, kjer spet anaerobni mikroorganizmi iz odpadnih organskih snovi, kot so gnojevka, gnoj in različni kmetijski ostanki, proizvajajo obnovljiv vir energije, to je bioplin. Trenutno so raziskave, ki potekajo v naših laboratorijih v majhnih bioplinskih reaktorjih in so usmerjene v pospeševanje bioplinske proizvodnje z dodajanjem nekaterih vampnih bakterij v bioplinski proces, zelo aktualne. Proučujemo tudi pospeševanje bioplinske proizvodnje z dodajanjem hidrolitskih encimov, ki jih pridobivamo z glivami iz odpadnih organskih substratov v sodelovanju z dr. Andrejem Gregorjem iz Podkorna. V vse te raziskave pogosto vključujemo študente zootehnike, pa tudi mikrobiologije in biotehnologije, saj je to področje tudi med študenti posebno zanimivo. Na predmet ekologija in varstvo okolja v kmetijstvu pa se ne navezuje samo proizvodna bioplina, ampak še en pomemben in vznemirljiv del raziskav naše skupine. Razvijamo in preizkušamo namreč metode za dokazovanje strupenosti vode, tal in celo hrane in še posebej strupenosti za dedni material živih bitij, to je genotoksičnost. V ta namen smo razvili tako imenovani kometni test s praživaljo tetrahimena, s katerim lahko dokazujemo, kako nekatera okoljska onesnaževala genotoksično vplivajo na živa bitja ali pa po drugi strani, kako določeni antioksidanti ali vitamini, na primer v hrani, genotoksičnost zmanjšujejo.